Ko pa vem, cel dan si od zunaj, poslušaš svoje telo, učiš se, delate ponižanega, lep šport. Ja, ne vem, od zunaj sem fajn je, ne ostane več problemov. Golf je najlepši šport definitivno, ker smo v naravi, se lahko družimo s prijatelji, lahko tekmujemo, hkrati pa se zabavamo. Ta narava, da si sam, da se zavem s svojimi situacijami in pač, da se s temi situacijami tudi soočaš. Definitivno bolj umirjen, velik dela glava, se mi zdi, da velik bolj kot pri fuzbolu. Igraš sam, nisi odvisen od ekipe. Slišimo in vidimo lahko tudi razne živali, naprimer videla sem že vse živo, od srn do zajcev, veveric, žel, karkol. Jaz bi rekel, sem zato, ker se da igrati s prijatelji, igra se v miru, v naravi, nadihaš svetega zraka, tako da to je meni najboljši pri golfu. Če pa govorimo o rekreaciji, je pa ta razlika v starosti še toliko večala. Se pravi, nekdo, ki je star 75, tako igra z 10-letnim vnučkom in oba da uživate in se družite in igrate isti šport. Še tole deva pa